da se odločimo zavestno, kaj bomo s svojo državo. Da bomo domovina uspeha, ne, kar v športu dokazano smo, ne, v poslu v enem delu smo, ne, bodimo kot družba, ne, in da bomo magnet za talente. Jaz mislim, da seveda moramo najprej postaviti jasno vizijo, da želimo biti, ne, uspešni in da je uspešnost nekaj dobrega in da ta uspešnost seveda sloni na meritokraciji, ne, na to, da bodo talenti, ki so relevantni talenti, ne, na določenih področjih imeli priložnost delovati. In tu je zame izjemno pomembno, da mi ustvarjamo družbe, ne, v realnem sektorju, ne, tudi storitvenem sektorju, pa tudi javni upravi, ki imajo možnost pritegniti te talente, ne, in jih seveda na eni strani ponuditi strokovni izziv. Glede, to je tema, ki je že dolgo na mizi, neodvisno od te krize. Dejstvo je, da smo v Sloveniji relativno konkurenčni s sosednjimi državami pri nižjih plačah. Če to poenostavljam, više, ko gremo, večja je težava in nam se taka delovna mesta iz Slovenije selijo ne zaradi tega, ker bi bila Ljubljana ali pa Slovenija manjša, ampak zato, ker je okolje v drugih državah, posebej na jugu, na tem področju ugodnejše in tukaj je potrebno narediti nek korak naprej. Lahko rečem, ker spremljam to situacijo že zdaj skozi 3 vlade, da smo o tem veliko govorili, nastavili neke elemente v prejšnji vladi, ampak ni prišlo do realizacije. Tukaj brez pomembnega koraka naprej na tem področju ne bo premika, to je treba jasno povedati. A se temu reče kapica, to z neko manj progresivno obdavčitvijo rešimo na tem področju in na koncu meni vseeno. Dejstvo je, da je to problem in da ta problem vpliva na razvojni potencial Slovenije. V KPMG-ju se zelo veliko ukvarjamo ravno s tem, katere investicije bodo potrebne. In seveda je odgovor na to, katere bodo potrebne, od tega, kako vizionarsko bomo videli, v kakšni družbi si želimo biti in kakšna ta družba bo. Moje mnenje je, da vsekakor v tem trenutku imamo močan industrijski in predelovalni sektor. O storitvah in turizmu ne bomo govorili, ker smo o tem že. Mislim, da smo pa premalo naredili še vedno na spodbujanju investiranj in vlaganj ravno v naša digitalna podjetja.